Poletni meseci so tisti čas, ko se največ ljudi odloči za dopust. Največkrat se po informacije odpravimo na turistično agencijo in tam plačamo izbrani turistični aranžma. A kaj storiti, če na samem potovanju ugotovimo, da stvari niso takšne, kot so nam jih v turistični agenciji obljubili? Zakon o varstvu potrošnikov določa, da je turistični aranžma vnaprej dogovorjena kombinacija dveh ali več storitev, ki jih turistična agencija prodaja po skupni ceni. A preden se za podpis pogodbe o potovanju odločite, na Zvezi potrošnikov Slovenije svetujejo. Seveda je tudi pri turističnih aranžmajih zelo pomembno, da pridobijo vse ustrezne informacije. Torej prvič, da izberejo tudi agencijo, ki je zaupanja vredna. Če jih zanima nek aranžma, glede katerega agencije še ne poznajo, naj se pozanimajo in na spletu, na spletnih forumih, pri znancih, sodelavcih. Torej naj pridobijo čim več informacij, da bojo na koncu res izbrali takšen aranžma, ki jim ustreza. A tudi če smo pri izbiri potovanja, kolikor je mogoče previdni in skrbni, se lahko zgodi, da na sami destinaciji ni vse tako, kot smo se z agencijo dogovorili. Nujno je treba opozoriti, da je vse pomanjkljivosti, na katere naletimo tekom potovanja, treba reklamirati že na kraju samem. Številne agencije namreč potrebujejo tudi možnost in priložnost, da te pomanjkljivosti odpravijo na kraju samem. Če tega ne storimo in ne pridobimo pisnega zapisnika o tem, da smo poskušali uveljavljati reklamacijo, potem tudi po prihodu domov bomo zelo težko uspeli s to reklamacijo. Če pa potem teh nepravilnosti ni mogoče odpraviti na mestu samem, imamo 2 meseca po vrnitvi domov, da podamo pisno pritožbo na agencijo. Agencija je dolžna vašo pritožbo obravnavati in se nanjo ustrezno odzvati. In kaj so najpogostejše težave, zaradi katerih se potniki pritožujejo? Najpogosteje se dogaja, da gre za neke spremembe v programih, za razlike v kvalitetah namestitev, kvaliteta prehrane, mogoče druge pomanjkljivosti pri dogovorjenih storitvah. Na Zvezi potrošnikov priporočajo še, da vse pomanjkljivosti, ki jih na potovanju opazite, tudi fotografirate, saj boste tako agenciji lažje dokazali, da ni izpolnila dogovora. Še ena od težav je, da potniki šele potem, ko pride do nepravilnosti, preberejo splošne pogoje in droben tisk, kjer so velikokrat zapisane pomembne informacije. Pa seveda svetujemo, da vse podrobno preberemo, če nam pa karkoli ni jasno, ali glede morebitnih doplačil, ali glede drugih postavk v splošnih pogojih, pa seveda to razjasnimo, preden se sploh na potovanje odpravimo. Enaka pravila veljajo tudi za invalide. V 3 agencijah smo povprašali, kako je s ponudbo za gibalno ovirane, slepe, slabovidne, gluhe in naglušne turiste. Iz Palme so nam odgovorili, da posebnih programov za invalide ne pripravljajo, da pa se vsakega povpraševanja lotijo individualno ter poiščejo in pripravijo kar najbolj primerno možnost za oddih, počitnice ali potovanje. V relaksovih katalogih je natančno opredeljeno, kateri hoteli so primerni za bivanje invalidnih oseb. Vsako leto pripravijo tudi programe za različna društva invalidov iz vse Slovenije. Že več kot 15 let vsako leto zelo uspešno organizirajo počitnice za različna društva invalidov. Pri tem poskrbijo, da imajo invalidi na poti spremljevalce, zdravniško oskrbo na sami destinaciji in da sta hotel in plaža invalidom dostopna. Iz agencije Sonček nam na naša vprašanja niso odgovorili. V Sloveniji pa deluje tudi zavod in turistična agencija za dostopni turizem Premiki.
In prav oni imajo največ posluha za potrebe gluhih in naglušnih. Gluhim in naglušnim svetujejo, da se v primeru skupinskega potovanja najprej obrnejo na turističnega vodnika. Vedno jim omogočijo tudi 24-urni dostop prek elektronske pošte oziroma SMS sporočil z agentko v turistični agenciji. Kadar gluhi ali naglušni potujejo s premiki, v manjših skupinah, brez vodnika ali samostojno, vse turistične izvajalce obvestijo, da so njihovi potniki gluhi ali naglušni in so v primeru kakršnekoli nejasnosti takoj v stiku s hotelom ali prevoznikom. V tem primeru so še posebej pozorni, da potnike spremljajo in omogočajo 24-urno dežurstvo prek SMS sporočil in elektronske pošte. Kamorkoli se že odpravite letos, vam želimo čim več sonca in dobre volje.